Lepo zdrav vsem tudi z moje strani. Torej, kot je isto dejal prej, torej po 43 dneh pripravljalnih tekem, smo sedaj nekako pripravljeni na ta čin svetovnega prvenstva. Dobro, fantje so zelo dobro oddelali te priprave. Atmosfera je bila skozi cel čas delovna in v redu prijetna. Torej, ocenjujem, da smo pripravljeni za svetovno prvenstvo in da bomo skušali dati svoj maksimum. Zahtevni tekmeci nas čakajo, torej šli bomo iz tekme v tekmo. Že prva tekma v soboto s Tunizijo je nekako odpiranje, je kar ena psihološka tekma in verjamem, da se bomo dobro pripravili in jo tudi dobro oddelali. Tako bi šli potem naprej iz tekme v tekmo in pa sigurno cilj je, da se prebijemo skozi skupino, katero mesto bomo na koncu zasedli v tej skupini. Je še sedaj veliko vprašanje, ampak sigurno čez skupino moramo iti in potem pač v osmini finala pač v eni tekmi proba dobiti to osmino finala in mislim, da bi s tem že nekako ta mali cilj naš bil nekako dosežen. Vemo pa kasnej, četrt finala in naprej odloča dost malih stvari, torej dnevna forma, nasprotnik na koncu, kvaliteta tega nasprotnika, ampak moram reči, da sem optimističen, fantje so tudi mislim optimistični in dali bomo to od sebe, torej sigurno bomo igrali borbeno in pa kvalitetno, tako da ne vidim do ene bojazni, da nam ne bi uspelo pač ustvariti začrtane cilje.